Ja imam zelo tega, da se gibam, pa da imam kakšen šport, drugače se pa tudi tako veliko družbo, pa mi je to tudi tako, da se razlo zelo prijateljstvo. Ali sicer kaj spremljaš košarko tudi po televiziji? Ja, včasih gledam, ko je NBA, pa tako, če Slovenija igra. A li to pomeni, da jih boš gledala tudi, ko bojo na svetovnem prvenstvu? Ja.